Gnojenje sadnega drevja je izjemnega pomena. Tako poskrbimo za pravilno rast, razvoj in seveda pridelek. Začnemo s pomladanskim gnojenjem, torej s temeljnim gnojenjem, za katerega uporabimo Plantella Organic. To je 100% organsko, torej naravno gnojilo, ki je dovoljeno tudi v ekološki pridelavi. Poleg tega je termično obdelano, kar pomeni, da ni bolezni, ni škodilcev, ni semen plevelov. Uporabimo ga tako, da pelete, ki vsebujejo kar 90% suhe snovi, zato so čvrste oblike in ustrezni za raztros, poleg tega pa vsebujejo kar 67% organske snovi, ki v kombinaciji z vsebovanimi huminskimi in fulvokislinami vplivajo na nastanek humusa. To pomeni dobro rast, večje zadrževanje hranil, vode in aktivacijo mikrohranil v tleh. Gnojilo uporabljamo tako, da ga enostavno pred dežjem potresemo po obodu krošnje v količini, za eno takšno povprečno drevo, recimo 4 metre višine, v količini 20 moških pesti. Ne pozabimo še na jesensko založno gnojenje, s katerim hranilo dodamo za naslednje sezono. Takrat dodamo tudi 20 moških pesti na povprečno drevo.